Vse to, kar se je pač danes naredilo, to lepo, mislim, Maša in vse te stvari, da imam, da tako lepo ohranjamo spomin na mojega brata in te moje želje, ki so bile vrsto let, pa nikoli se niso realizirale. In sem prepričana pač, da Bog pošle nasprot tudi ljudi, ki pomagajo, da se določene stvari lahko naredijo. Jaz bi se v imenu svoje družine, družine Mol, rada zahvalila Jože tep, ki si vložil toliko energije v vse tu in tvoji družini, ki ti je stala ob strani. V zahvalo, ki bo moja mami izročila kipec nadangela Mihaela. Nadangel Mihael je zavetnik Ravtarske cerkve in jaz sem prepričana, da vse hudo, kar se je v Ravtarju zgodilo in vse molitve, ki so bile izrečene, da so se padle na rodovitna tla, zato, ker se vidi, da so v Ravta doma srčni, dobri ljudje, med njimi si tudi ti. Zato se ti iskreno zahvaljujem, no? Za vas tvoj trud. Hvala, ampak. Hvala, da bi se pa res tudi uspe jaz zmerite imena pozadnjem, ki nam je vam. Nada. Gospa Nada, se bom zapomnila zdaj. Ker ste nam omogočila, da je do tega tudi prišlo. Tako da iskreno hvala. Skrivam. Ja, že vredno.